Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Zdaj lahko bi rekli, da z današnjim dogodkom, pa tudi z začetkom socialnega dialoga prejšnji teden, začenjamo že izpolnjevati naš program, in sicer v tisti točki številka 2 iz ukrepov, ki jih bomo naredili v prvih 100 dneh. Torej niti teh 100 dni ne teče, pa pravzaprav že delamo korake v tej smeri. Ker je pač to glede na gospodarsko situacijo in glede na gospodarsko okolje, kot je povedal predsednik, nujno. Zdaj bi samo v zvezi z uvodnimi zadevami povzel vrednote, na katerih temeljimo tole vse skupaj, ker se mi zdi, da če se bomo s socialnimi partnerji ujeli o tem, kaj mislimo, da je pomembno, kaj cenimo, da bo vse ostalo dosti lažje. Na prvo mesto smo postavili svobodo, v smislu, da mora vsak človek imeti svobodo, da razvije svoje potencijale, da ima lahko gospodarsko podbudo, da ima možnost izbire, da velja konkurenca. Na drugo mesto smo postavili pravičnost, vsi zaslužijo enake možnosti, ne glede na to, kje so bili rojeni ali v kakšno družino so bili rojeni. Tretja vrednota, delo. To daje človeku smisel, daje mu položaj v družbi, daje tudi smisel njegovemu žitju in bitju v družini. Zagotavljanje dela, ustvarjanje dela, ustvarjanje delovnih mest bo ena ključnih nalog prihodne vlade. Odgovornost, solidarnost sta še dve od teh vrednot. V zvezi z razvojnimi prioritetami oziroma razvojnim pogledom. Ena od prepričanj, v katerem se morda razlikujemo tudi od dela naše politične konkurence, je ta, da gospodarstvo ni igra ničelne vsote. Da ni nujno, da če nekomu daš, da nekomu vzameš. Razvoj je tisti, ki naredi neko razliko, ki poskrbi za rast, ki poskrbi za to, da nam je vsem bolje. Nekaterim sicer bolj, drugim manj, ampak socialne razlike lahko zmanjšujemo ravno na ta način. Socialni dialog, vsi ukrepi na tem področju bodo dosti lažji, če nam bo uspelo doseči gospodarsko rast, če se bomo razvijali, in ta bo seveda možna, če bomo odpirali nova delovna mesta in če bomo slaba delovna mesta nadomeščali z boljšimi. Kako bomo to naredili? Tako z domačim znanjem, pomeni naslonitvijo na domači izobraževalni sistem, naslonitvijo na domače ustanove znanja, kot seveda tudi z naslonitvijo na tuje znanje in na tuj kapital. V soboto smo imeli izvrstno konferenco o tujih investicijah, kjer smo ugotavljali, da z denarjem ne pridejo samo finančna sredstva, ne prepreči se samo potreba po izposojanju, ki bo za Slovenijo vedno težja, pride tudi znanje, odpirajo se tudi trgi, odpira se drugačna kvaliteta menedžmenta. Podrobnosti so tukaj v programu, tako da, če je kakšno vprašanje, bi rajši potem tam kaj o razvojnih oziroma z izobraževanjem in znanostjo povezanimi temami. Hvala.